Predstavitev vozila Volkswagen Golf variant, letnik 2020, 104 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem stanju, tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač zelo dobro ohranjen, z minimalnimi pikicami od kamenčkov. Pneumatika in platišče spredaj desno v dobrem stanju, platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika pa je letnik 2023. Še 7,1 mm profila. Prak na desni strani v odličnem stanju, brez poškod. Pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2022. Še 7,5 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju. Vozilo ima predpripravo zavlečeno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2022. Še 6,1 mm profila. Prak na levi strani v odličnem stanju, brez poškod. In še pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2022. Še 7 mm profila.